Še preden začnem tale video, pa preprosto moram čestitati naši Ilki Štuhec, ki je danes zmagala na smuku v Val Gardeni. In res je neverjetno, kako se je tako hiter po taki poškodbi, kot je imela, uspela vrniti na vrh in kraljica smuka je nazaj. Bravo, Ilka. Zdaj pa pojmo na intro. Včeraj je v nogometni ligi prvakov prišel na vrsto žreb parov osmine finala in v temle videu boste zvedeli mojo napoved teh parov. Zdaj sam ne vem, ali svojo napoved začnem pri najbolj ali pri najmanj zanimivmu paru. Vem, da se zelo malo sam sabo zgovarjam, ampak bom zbral, da bom začel pri najmanj zanimivmu. Zato, da boste do tizga, kar vas res zanima, še malo počakali. Najmanj atraktiven par je definitivno Porto proti Romi. Noben od njih ni letos prepričal, noben ne igra ne vem kako dober. Roma je bila sicer lansko leto polfinalist, ampak letos tega definitivno ne bodo ponovili, ker tudi niso tako dobri kot lani. Ampak vsem mislim, da so dovolj dobri, da bodo premagali Portugalce in napovedujem, da bo napredovala Roma. Drug najmanj zanimiv par pa bo po mojem mnenju Schalke proti Manchester City. To pa zato, ker se mi preprosto zdi, da bo Manchester City odpihnil Schalke. Schalke sicer ni zelo slaba ekipa, so recimo da v redu ekipa, ampak imajo 8 porazov na zadnjih 15 tekmah v Bundesligi in to definitivno ni podatek, ki bi se ga Manchester City bal. City pa je na drugi strani ekipa, ki je odlično uigrana, odlično trenirana in so odlični na vseh položajih, predvsem na sredini in v napadu. V Premier ligi so fantastični, lani so podirali ne vem koliko rekordov, leto sicer niso na prvem mestu, ampak se mi zdi, da bodo vseeno na koncu sezone prvaki. V ligi prvakov pa se še niso dokazali, mogoče bo to njihovo leto, bomo videli. Kot tretji par pa sem izbral Lyon proti Barceloni. Lyon ni ne vem kako prepričljiv, letos niso naredili kaj presenetljivega ali pa ne vem kakšnega rezultata dosegali. Je pa res, da skoraj vsako leto nastopajo v ligi prvakov, kar je zelo pohvalno. Je pa res, da je to bolj ne samo zato, ker pač igrajo v francoski ligi. Na drugi strani pa je Barcelona leto spet začela igrati izjemno, mislim se so tudi prej, ampak zdaj so spet na tistem svojem najvišjem nivoju, vključno z Messijem, ampak Barcelona je veliko več kot Messi, rekel so že, da je letos cilj osvojiti vse tri lovorike, kar bo sicer težko, ampak mem Liona pa mislim, da ne bodo imeli nekakršnih težav prideti. Naslednji par pa je Ajax proti Realu. V tem paru večina ljudi seveda misli, da bodo gladko napredovali aktualni prvaki, ampak jaz se tukaj ne strinjam čist povsem. Ajax se ne sme podcenjevati, so zelo stabilna in nevarna ekipa in so me v skupinskem delu zelo pozitivno presenetili. Mogoče bi lahko presenetili tudi Real, ampak mislim, da jim zato manjka mali izkušen in bo to vseeno dost mal verjetno. Beli balet, čeprav mi je ta vzdevk še kar čuden, pa ima na drugi strani velik težav. Vemo seveda, kdo manjka v njihovem kadru, da imajo take težave in mislim, da trikratni aktualni prvaki ne bodo postali štirikratni aktualni prvaki, čeprav imajo še kar ekipo zgrajeno za zmago v Ligi prvakov in ne za zmago v španskem prvenstvu in mislim, da jim uvrstitev vsaj v četrt finalu ne uide. Zdaj smo pa prišli do najbolj izenačenega para in mogoče tizga, ki ga najtežji napovedati. Tottenham proti Borussii iz Dortmunda. Tottenhamu je v zadnjem krogu skupinskega dela uspelo remizirati proti Barceloni in tako izločati Inter. So zelo uigrana ekipa, ker se njihov kader v zadnjih nekaj letih praktično ni nič spremenil. Imajo nekaj svetovno dobrih igralcev in so zelo neugodna ekipa za kogarkoli. Dortmund pa je zame letos najbolj pozitivno presenečenje. So dominantni v Bundesligi in tudi v Ligi prvakov. Redno prodajo te svoje najboljše igralce, ampak vedno ostajajo zelo dobri. Imajo zopet en tak preporod ekipe, men so resnično simpatičen klub in rekel bi, da jim bo celo uspeli izločiti Tottenham. Naslednji par, ki se mu bom posvetil, pa je Manchester United proti Paris Saint-Germainu. Tale aplaz je bil namenjen upravi Manchester Uniteda. Končno ste se spomnili odpustiti tega nesposobnega Josea Mourinha. Sicer kakšen let prepozen, ampak vse bravo. Da ne boste mislili, da sem skršen navijač Uniteda, prej totalno nasprotno. Ampak klub ima zdaj upanje, ker prej ga preprosto ni bilo. United bo zdaj mogoče celo začel igrati napadalno. Mogoče bodo lahko dal večkrat en gol na tekmo. Sicer bo zelo pomemben, kdo bo zamenjal Mourinha, ampak Mourinho United proti PSG-ju ni imel nobenih možnosti. Zdaj bomo pa videli. V kakovost in pripravljenost PSG-ja pa preprosto ne moramo dvomiti. Imajo v napadu Mbappeja, Cavanija in Neymarja, kar je po mojem mnenju trenutno mogoče celo najboljši napad na svetu,
Mal kakovosti pa jim zmanjka na sredini igrišča, kar je v sodobnem nogometu mogoče celo najbolj pomemben položaj, mogoče tudi malo v obrambi. Nič odmevanga jim še ni ratalo v Ligi prvakov, ampak definitivno so v tem paru zame favoriti. Zelo zanimiv par osmine finala pa je definitivno Atletico Madrid proti Juventusu. Atletico se mi zdi, da je letos slabši kot lani, pa že lani so izpadali v skupinskem delu Lige prvakov. Pa so sicer osvojili Ligo Evropa, ampak Liga Evropa je pač Liga Evropa. Še vedno so fantastični obrambi v napadu in pa sredini pa me niso prepričali. Slišal smo že nešteto govoric o raznih prepirih v klubu, nekaj ključnih igralcev celo prodajo in vse to jim definitivno ne bo pomagal proti klubu kot je Juventus. Juventus pa je za mnoge celo glavni favorit letošnje Lige prvakov. Ampak jaz Juventus še kar vidim kot klub, ko v Ligi prvakov ne zna glih redno zmagovati. Je pa res, da imajo zdaj v kadru Cristiano Ronaldo in če Cristiano Ronaldo poleg tega, da daje veliko golov, znam po čem je to po zmagovanju v Ligi prvakov. So fantastični na vseh pozicijah, njihova rezervna ekipa bi lahko premagala marsikatero v Ligi prvakov in če letos ne bodo vsaj v finalu, bodo zelo razočarani. Dvoboj osmine finala, ki se ga pa jaz najbolj veselim, pa je Liverpool proti Bayernu. Liverpool sem jaz pred sezono napovedal kot mojega glavnega favorita za naslov. Pri tej napovedi sicer nisem več toliko optimističen, ampak pri njej vsem ustajam. Komaj so zasedli drugo mesto v res zahtevni skupini, Alisson jih je v zadnjih minutah tekme proti Napoliju rešil z res izjemno obrambo in dokazal, kakšna je razlika med njim in Kariusom. Jurgen Klopp je zame tudi eden od vsaj treh najboljših trenerjev na svetu, trenutno imajo tudi zelo široko dobro ekipo, dobre igralce imajo na klopi, kar zelo prav pride v tej dolgi sezoni. Vsi so tudi vodilni v Premier Ligi, to je za Liverpool zelo redko, tudi kadar so ponavad na konc sezone niso prvi, ampak mogoče to njihovo leto. Bayern pa se mi leto zaenkrat še ni zdel ravno najbolj prepričljiv. Naslov v Bundesligi jim vedno bolj in bolj uhaja, Kovač na klopi še ni prepričal, že Ajax jim je v skupinskem delu delal kar velike težave in mislim, da bo v tem dvoboju odločil predvsem to, kdo bo bolje izkoristil svoje priložnosti. In mislim, da bo to Liverpool. To je to, čez vseh 8 parov osmine finala Lige prvakov sem prišel, zdaj pa je vaše delo, da lajkate tale video, spodaj komentirajte, katerih 8 ekip vi mislite, da bo prišlo v četrt finale, seveda se naročite na moj YouTube kanal, lahko tudi na mojo Facebook stran, zapomnite si, da nobeno mnenje ni napačno, jele drugačno in adio!